Доброе утро, бонжорно, гутен морген. Туле три, взрома цело четыре язычно območе Карнинских Альп. На Мокринах съм, на асфальт, исходище за некай лепих крайших походних тур. Некай дни имам за откриване Карнинских Альп. Poti 410 oziroma 412 v drugem delu spona na Gartner Kofel. Če tale zmoreka ima kakšno kilo več, pol bom tudi jaz. Metrov Gartner Kofel oziroma Krniške skale. Tole je severni vrh, višji od južnega, na katerega bom še skočil. Pod obima pa je kar precej teh mogočnih skalnih gmot, ki se dvigajo kot nekakšne špice ali bolje stolpi. S prelaza Mokrine na asfalt sem potreboval dobro uro in pol, 600 višinskih metrov je vzpona. Nezahtevna tura, mi pa v Karnicih res razgledi nekako niso naklonjeni. Moja tretja tura v tem gorovju zahodno od Julicev pa so se po lepem jutru že naredile meglice, tako da se tudi Roskofel, konjski špik, zdaj skoraj da več ne vidi. Gartner Kofel sem pa zdaj skočil še na sosednjega, na Kam Leiten, ki mu sicer manjkata 2 metra do 2000, je pa vidljivost vedno slabša. Počasi sumim, da morda veter prinaša tudi dim z juga, nekaj 10 km južne je namreč en požar zadaj za Roskoflom.
Hladna je, kar nizke Alpe niso pohodništvo in plezerija samo gor v gorah, ampak tudi spodaj v soteskah. Številne so to precej divje neobljudene. Tole je en primer Garnizen Klam na robu Zilske doline pod Gartner Koflom, kjer sem bil dopoldne. Prva dva dela soteske sta še pohodniška, v nadaljevanju pa tudi nekaj plezerije, se pa pride po soteski navzgor vse do Krniških skal.